Mariana Kopecká, Česká televize, severní soused Slovenska, Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na tiskové. Osebno menim, da se ni mogoče izogniti skupni evropski politiki brez tega, da države sprejmemo določeno število beguncev oziroma migrantov, seveda v sorazmerju za velikostjo in možnostjo posameznih držav, da takim beguncem oziroma migrantom nudijo, torej tistim, ki iščejo azilno zatočišče, da nudijo primerno humano oskrbo. Vštěvy prezidenta Slovinské republiky velvyslanectvuje nakloněnost in prijateljstvo Republiky Slovenii. In ob uveljavitvi nekoordiniranih nacionalnih politik za obvladovanje migrantske krize na Zahodnem Balkanu, lahko bila ena od tarč incidentov ali konfliktov, ki si jih nihče ne želi. Ne Bosanci, ne Slovenci, ne Hrvati, ne Srbi. Vsi poskušamo zaenkrat, kolikor je mogoče, naše politike koordinirati, vendar moram poudariti pomen skupne evropske politike za to, da bi bili pri tem uspešni. Ja, tem posameznikom bo po obisku predsednika a policejní z Česka by se nějak rozšířili v budoucnu. Děkuju. To, co se shoduje, je důraz na ochranu vnějších hranic. To, co se liší, je postoj ke kvotám, případně k relokačním mechanismům. Možná, že bychom našli kompromis v tom, že bychom se shodli na určení horního limitu uprchlíků, protože v Německu o to žádá mnoho politických sil, ale bohužel tento požadavek je dosud právě v Německu odmítán. Petře, ano, dámy a pánové, děkujeme. Děkujeme. Thank you.